iz sveta tehnike za starejše otroke. Tukaj predstavljamo T5 pametni telefon. Na sprednji strani škatle si ga lahko ogledamo ter preberemo, da ima prostor za dve SIM kartici. Na zadnji strani škatle lahko preberemo tehnične specifikacije pametnega telefona. Da ima štiripalčni HD IPS LCD zaslon, dve kameri spredaj in zadaj, možnost povezave z Wi-Fi omrežji ter možnost povezave preko Bluetootha. Telefon je primeren za odrasle, saj vsebuje vse, kar pričakujemo od pametnega telefona. Če pa bi vašemu otroku radi kupili pametni mobilni telefon, je T5 nadvse primeren tudi zanj. Odprimo škatlo in si ga oglejmo pobliže. V škatli prejmemo mobilni telefon, napajalnik, USB kabel za priklop na računalnik, slušalke, ovitek za telefon in navodila za uporabo. Telefon prižgemo in odklenemo. Telefon ima touchscreen. Ob kliku na ikono za dostop do aplikacij se odprejo vse naložene aplikacije. Na telefon lahko tako z uporabo priloženega USB kabla naložimo tudi risanke in si jih ogledamo, kadarkoli želimo. Telefon lahko otrok uporablja tudi za igranje igric. Naprimer, zanimive igrice z našim štorkom, pri kateri poskušamo porušiti njegovo gnezdo. Telefon ima vgrajeno tudi satelitsko GPS navigacijo. Če želite, da ima vaš otrok svoj prvi pametni telefon, ki je na voljo po ugodni ceni, potem bo izbira T5 pametnega telefona prava izbira za vas. Želimo vam prijetno klepetanje in veliko zabave s pametnim telefonom.